Hej, tukaj Sabina in moram nekaj priznati. Težko si predstavljam, da ne bi mogla več naliti vode v kozarec direktno iz pipe. Kaj pa vi? Zato delim tokrat trike, kako lahko vsi mi z majhnimi koraki poskrbimo, da bo ta voda ostala pitna, sveža in primerna za zaužitje. Pa kar začnimo. Bodimo varčni z vodo. Med umivanjem zob in med miljenjem naših rok lahko vodo preprosto zapremo in na tak način privarčujemo z majhnim korakom ogromno količino vode. Predlagam, da v vaši hiši oziroma stanovanju preverite, če morda ki pušča voda in na tak način privarčujemo ogromno vode in preverite kotličke pri straniščnih školjkah. Zato, ker je tudi včasih tukaj razlog, da teče voda, mi pa tega ne vemo. Za našo vodo lahko poskrbimo tudi tako, da ne vnašamo vanjo mikroplastike. To so delci, ki so veliki od 1 mikromilimetra do 1 milimetra. In ti delci se nahajajo v kozmetičnih izdelkih, v čistilnih sredstvih, kot dodatki k barvam in vse to se izteka v naše odtoke in seveda naprej do čistilnih naprav in dalje. Tako da dajmo poskrbeti, da ko kupujemo izdelke, gledamo na to, da je na izdelku napisano, da ta izdelek ne vsebuje mikroplastike. To boste ugotovili, če boste poiskali na izdelku tale logo, kjer piše without microplastics, se pravi brez mikroplastike. Pri nakupovanju dajte prednost tistim izdelkom, kjer boste našli napis without microplastic. Včasih je ta napis spredaj, včasih pa zadaj. In zraven boste morda našli tudi save water napis, to pa je zato, da nas spodbuja, da varujemo našo vodo. Tako za okolje, kot tudi za vodo, je bolje, da olja ne zlivamo v odtoke. Torej, po cvrtju ali drugi uporabi olja ne zlivamo v stranične školjke ali v lijak, ker to povzroči veliko škodo ne samo za cevi, kjer se delajo obloge, ali pa za čistilne naprave, ampak tudi na splošno za okolje. Zato predlagam, da olje, ki ste ga uporabili in ga želite zavreči, zbirate v steklenicah oziroma v neki namenski posodi in ga nato pravilno zavržete. Zavržete ga lahko na različnih mestih oziroma zlijete, tudi v avtomatu na Litijski cesti v Lidlu v Ljubljani. Največ delcev mikroplastike odplaknemo z vodo, ki gre iz gospodinjstev. Torej tudi uporabimo raje čistila, ki ne vsebujejo mikroplastike. Hkrati pa, če ste dovolj pozorni, boste videli, da so nekatera čistila oziroma embalaža narejena iz reciklirane plastike, torej reciklata. To je plastika, ki je bila zdrobljena na manjše koščke in iz tistih koščkov je potem narejena ta embalaža. Tudi to lahko pogledate na znakcih, ki jih boste zasledili na embalaži čistila. Da bomo še bolj varčni z vodo, uporabimo posodo, ko umivamo sadje in zelenjavo. Na tak način se nam bo tukaj nabrala voda, ki jo lahko uporabimo za zalivanje naših rastlin, našega vrta ali balkonskega vrta. Vsak od nas ima moč, da z majhnimi koraki prispeva k čistejši vodi. Dajmo to narediti skupaj, ker skupaj nam lahko uspe. Mi se pa gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!